Novomeška občina je vključena v mednarodni in nacionalni projekt Starosti prijazna občina, katerega namen je iskanje rešitev v zvezi s starostjo, staranjem in medgeneracijskim sodelovanjem. Spodbuda zanje je bilo daljšanje življenjske dobe ter s tem povezane spremembe potreb in načinov organiziranja družin, predvsem starejših, tako v Sloveniji kot evropskem in svetovnem prostoru. Naš osnovni cilj pa je, da bi za starejše poskrbeli, ker vse je gibljivo, vse je edino sigurno je to, da bomo jutri vsi en dan starejši. In mi smo dolžni, da za starejšo populacijo, ki narašča za 100% rastjo, naprimer 2006 je bilo 8%, leta 2020 jih bo že 16%, starejših od 65, po nekaterih po 69 letih, in mi smo dolžni, da poskrbimo za starejše. Inštitut Antona Trstenjaka za gerontologijo in medgeneracijsko sožitje je na župana Alojzija Muhiča naslovil predlog o vključitvi mestne občine v nacionalno in svetovno mrežo starosti prijaznih mest, ki so ga novembra lani potrdili še občinski svetniki. Muhič poudarja, da je medgeneracijsko sodelovanje izjemno pomembno. Bomo v prihodnje morali še več stikov obdržati s tem. In Društvo Senior si je lotilo tega projekta, katerega sem tudi jaz podprl. In mislim, da bomo v samem mestnem jedru, kot tudi na podeželju, kajti projekt je zasnovan za celo občino Novo mesto, uredili stvari. Medgeneracijsko sodelovanje je lahko na področju, tudi do sedaj na področju izobraževanja, na področju neposredne skrbi starejšim, na področju kulture, in to predvidevamo tudi med te aktivnosti v naslednjem obdobju. Pobudo za izvedbo projekta v lokalnem okolju so tako prevzeli v sekciji seniorjev, ki deluje v sklopu Regijske gospodarske zbornice. Snovali so ga 2 leti. Ko smo mi ta projekt iz gospodarske zbornice z izboljšavami po navodilih in po predpisih mednarodnega projekta Starejša mesta, ker to je globalna organizacija, prenesli na mestno občino, se je morala oblikovati tudi koordinacijska skupina in pa skupina častnih članov. Za začetek pa ugotovili, da ima mesto veliko priložnosti za izboljšave na področju mobilnosti starejših, kakor tudi mlajših družin, predvsem mamic z vozički. Tako se je ta pobuda razvijala naprej in prišlo do sodelovanja z inštitutom dr. Antona Trstenjaka. Društvo Senior je postavilo 10 zahtev, s katerimi naj bi uredili mestno jedro kot tako in tudi druge kraje, in med drugim pločniki, prehodi, izvennivojski prehodi, potem blagajna, mestna blagajna, kjer bi položnice lahko plačevali, skupni prostori, kjer bi se srečevali in podobne stvari. Zamisel je, da bi starejši pripravili izboljšave, ki bi koristile ne le njim, ampak tudi drugim generacijam občanov. Pločniki se podirajo, mamice ne morejo z vozički. Druga stvar, pripravljamo, da bi mamice z vozički imele prosto parkiranje v mestu in izven mesta, na raznih trgovinskih objektih, kjer lahko kupujejo za svoje otroke, in tako bi bilo tudi za starejše kot invalide primerno, če bi imeli svoje prostore. Predlogi so tudi v zvezi s semaforji. Nekateri semafori se, predno prideš čez starejši človek, čez cesto, se že ugasnejo oziroma spremenijo barvo. In to je zelo moteče za starejše, za invalide, za mamice. Potem smo dodali varnost, ker igrišča nekatera so zelo dobro opremljena, nekatera nimajo še ograj, nekatera imajo igrala, ki so potrebne popravila, zaradi varnosti, da bi bila igrala opremljena z CE. Osnovni cilj projekta je poskrbeti za starejše, katerih delež skokovito narašča. Vemo, kako zdaj doživljamo starejšo, zrelo dobo, in želimo, da bi bili aktivni, pogumni in pa, da bi mladim prenašali svoja znanja s pogumom, da ne bi mi za vsako stvar puško v koruzo vrgli.
Velika težava v mestu so arhitekturne ovire, ki pomenijo breme ne le za starejše, ampak tudi za invalide in mamice z vozički. Drugo je pa tudi ta skrb za nematerialne potrebe starejših, ki se izvaja preko številnih društev, ki izvajajo programe, ne samo druženje s starejšimi, ampak tudi neposredno pomoč na domu. Projekt pa so začeli z najmlajšimi, saj so 28. maja v Kulturnem centru Janeza Trdine pripravili prireditev Starejši v sožitju z mlajšimi, na kateri so se predstavili malčki z vrtca 5x5, folkloristi, plesalci, harmonikari in pevci. V sklopu projekta bodo sicer pripravili strategijo Starosti prijazna občina, ki bo v skladu s smernicami Svetovne zdravstvene organizacije. Ta namreč projekt izvaja v več državah. To je strategija, ki bo nakazala rešitve na področju skrbi za starejše in medgeneracijskega sodelovanja. V letu 2014 naj bi ta projekt bil v celoti pripravljen, oziroma v letošnjem letu, da bi se začelo izvajati že v letu 2014. Razumljivo je, da bo treba tudi zagotoviti določena sredstva v proračunu. Hkrati se bodo s projekti javili na razpise za pridobitev evropskih virov. Koordinacijska skupina, ki jo je župan imenoval za obdobje od 2013 do 2018, bo v teh letih spremljala uresničevanje strategije, ki naj bi jo pripravila v 2 letih.